4, 3, 2, 1. Šta to, prihajamo! Leta 490 pred našim štetjem so se na obali maratonskega polja srdito spopadali Perzijci in Grki. Bitka je trajala dolgo, številčno šibkejšim Grkom pa je uspelo zavojevalce potisniti nazaj na morje. Novica o zmagi je v Atene prinesel Fejdipid. Pretekal je 42 kilometrov in se mrtev zgrudil. Že prej pa so ga atenski vojaški strategi poslali v Šparto. Tam bi pomagali, toda vojskovati so se smeli šele ob ščipu. Leta 1982 je skupina britanskih kraljevih vojaških pilotov preverjala, ali je mogoče preteči pot od Aten do Šparte v dnevu in pol, kot je zapisal Herodot. Dve leti kasneje je nastal Špartatlon. 2021 je bilo med tekači na startu pod atensko akropolo kar 5 Slovencev. To je njihova zgodba. Tečem že od malih nog, ampak ne zato, ker bi ljubil tek, ampak smo bili, nas je bilo 6 otrok, je bilo marsikdaj treba teči, da jih sem bil med najmlajšimi, da me ostali niso ujeli. Ampak, kar se tiče teka, kot šport se mi je to zbelo zmeraj najbolj neumen šport. Tudi, da bi bil zelo navdušen na kolektivne športe, kot je nogomet, da se tamle tukle ljudi podi za eno žogo, mi nekako ni šlo, že z mladosti skupaj. Da bi pa tekel sam, za nič, kako se vse obrne, a ne? Hello, koliko je ura? Kako gre? En maratonček je že mimo, ura je pa še 5 slabih maratončkov. Leta prinesejo svoje, čeprav sem bil v svojih najboljših letih, 35. Mislim, da ni bila celo zdravnica, ampak medicinska sestra, ki je brala te izvide, ker sem bil na enem menedžerskem pregledu. Ja, vse na meji. Sladkor, krvni tlak, pa ne vem, kaj še vse. Prav, treba bo se kaj posvetiti gibanju, športu. Tisto popoldne pridem domov, se obujem. Copate, kratke hlače, majčko in grem na celo pelje. Sem se iz Hruševske ceste 58 do Pest, kar je 900 metrov. In sem parkiral avto, sem tekel do Fužinskega mostu čez Litijsko cesto, pa do Dolenjske ceste, pod spominov tako imenovan Pest, pa nazaj, se usedel v avto, se prepeljam domov. Ne vem, se ne spomnim, da sem spil kaj vode, se ne spomnim, ali sem se stoširal, ampak pod kouter, zebel, ono, crknen, no, ampak to je bilo prvih 10 kilometrov. In teh 10 kilometrov je bilo pač usodnih. Jaz tudi tečem dolg časa takih tekov, oziroma sploh tekov, tako da sem tudi bolj nov v teh stvarih. Ja, to je pa, ne vem, nek del življenja, ki te pele, ki se sploh ne zavedaš, kam te pele in na koncu pristaneš tam, ko misliš, da nikoli ne boš. Ker jaz sem skozi nekako se ukvarjal športom, rekreativno, čist. Za tek sem pa zmer rekel, da je pa to najbolj dolgočasen šport, ker je lahko, da nikoli tega ne bom počel. Pol je pa, ne vem, te prve mali sheca, mečken iz teh prijateljskih odnosov oziroma malo provokacije. Ne. Takrat je bilo zelo popularno hoditi na maratone in vsi so
govorili, bili na maratonu, pa se pa pogovarjaš na 21 km. Sem rekel, to ni maraton, maraton je samo 42 in drugega ni. Ne? No in tako se je začeli. Pol se je pa pet, pa boš videl, pa ne boš. No in pol z tega razloga začel laufati, pač malo moraš pol začeti trenirati. Ker prej je bilo življenje mogoče malo drugačno, tudi kar se tiče prihrana, način življenja in vsega skupaj. Se temu malo začneš prilagajati. Pol me pa začel zanimati to čisto iz enih drugih razlogov, ne, kaj telo zmore oziroma kje so te meje telesa, kako v bistvu reagira na te napore v povezavi z glavo, z notranjostjo. Probati, da videti, a to gre ali ne gre, ali je to res možno ali ni možno. Zdaj iščemo, kje je Tomaž. Na kjeri? Na kjerem kilometru? Na pol. Na 25 minut do tukaj. V Spartaklonu sem začel razmišljati tam približno 2016, to je en leto po pretečenem berlinskem ultramaratonu, se pravi 160 km. Takrat bom rekel, kakšno leto po tistem se je pojavila ideja. Pri meni v glavi seveda, da bi želel iti na Šparto. Potem začneš raziskovati, kaj rabiš za Šparto in tako naprej, ker za Spartatlon pač vsi pravijo, da je to kot Tour de France med kolesarja. Ne? To je med ultramaratonci nekako višek tega ultramaratona, no, ali pa en zelo pomembnih ultramaraton, prestižnih, kakorkoli. Seveda, vsako leto si bolj želiš iti na Spartatlona. Ne? In rekel, hvala Bogu, mene to po treh dolgih letih v bistvu potem uspel. Lansko leto sem bil izžreban in uvrščen na Šparto, pa prišla pa korona, pa smo čakali še en leto. Ne? Tako da letos je končno prišel ta čas, ker grem tudi jaz na Šparto. Na ultratekača sem prišel pred cirka petimi leti. To je takrat, ko se razdalje tiste običajne iz 10 km, kar naenkrat povečajo na 15, potem tudi 15 ni več dovolj, pa smo na pol maratonu, zelo hitro maraton, potem pa ni več pravzaprav meje. Jaz sem v teku našel neko sprostitev, nek samota jasne misli. In za začetek je bilo dovolj 10 km, da sem jaz prišel v tisto stanje. S časoma, seveda, neko telesna kondicija tudi naraste, 10 km ne da več tistega odmerka. Pa se je povečalo na 15, pa smo bili na 21, pa smo bili leto dni na maratonih, in potem sem pa ugotovil, da tudi maraton ni več tisto. No, in smo kar naenkrat prišli do 50 km, 100, od 100 naprej, je pa šlo sam še navzgor, tako da meje ni. Bravo, gremo, Luka! Jaz tečem vsak dan, bolan, zdrav, dež. Snega pri nas nimamo, tako da nimamo problema s snegom, tako da čisto vsak dan, toplo, mrzlo. Jaz se načeloma zbujam 3.20, ob 4.00 sem ponavadi že od zunaj, odtečem, pa se peljem s kolesom v službo. Pridem domov iz službe in zdaj, ko se bolj aktivno pripravljam, grem popoldne še enkrat tečem ponavadi. Moj prvi tek verjetno ni bil daljši od 5 km. Takrat sem bil tudi v neki telesni formi, ni mi to predstavljal noben problem, ampak sem šel teč brez ure, brez vsega. Sem šel in sem prišel nazaj domov, tako da si predstavljam, da je bilo pol urce. Verjetno 5 km. Se mi zdelo čisto dovolj takrat. To se stopnjuje, to vsak dan greš ven in rečeš, o, danes bom naredil še 500 metrov in pol gre od 2 leti mimo in si kar nekrat na 30 km. Ne? Je pa res sreča to, da nekje se ustavi, ker telo enostavno ne zmore. Zdaj več kot teh 30 vsak dan ne zmorem, sem preveč utrujen, ne funkcioniram potem več za karkoli drugega delati. Tukaj! Bravo! Bravo, Luka!
Tukaj, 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 dol. Dol, tu dol. Tukaj sem. Slovenski zastavi. Sem pa tu zastavi, tu zastavi. Slovenski zastavi. Tam naprej, pa zastavi. Tam pa gledajte. Desno nogo fejst obremenjuješ. Ja, razumel? Malo drugače teči. Po drugem robu teči. Malo bolj proba je ravno. Po drugem robu teči. Po drugi strani. Ohladili smo mu noge, s pomočjo enega gela in pa preko masaže ušes resetirali telo, da se uravnovesijo morebitni zastoji. Ušesa imajo direktno povezavo s centralnimi možgani in preko tega lahko pa s to energetsko kremo, s katero delamo, se pravi naredimo elektromagnetni učinek na centralne možgane, da normalno lažje krmilja celotno telo. Kole noter me, tle, desno, tle, kjer ni sile, ni, ne bomo puške vrgali v koruzo delati od tega, ampak malo čutim, ko se to elektrolit. Ti, kaj da mi misli, bereš, kaj da si res moja žena že 30 let. Značna klava. E, kje še dobimo naslednjič? Na koliko kilometrov? 12. Kaj čez 12? Kilometrov. Že? Ja. To je dober. Ja. Da vidim znane obraze, ne sem neke tujce tam. Kaj se spomnim, da tole ekipa, ki me spremlja, se ne moreš, da bi odstopil, ma ni šanse. Evo, otrok kaj sprašuje, kako gre fotru. Ja, vsi te podpirajo, Dražen sem Lista, govorila, dedi te podpira, nekje zate vsi. Super. Ti ti meni povej, naslednja je pa na. Zdajle ura pa koliko imam, koliko je to? Ura je 3.15. 3.15, no. Koliko je pa ti šle? In pa imaš pa do 4.30 bi lahko prišel noter. Aha, tu je 15.30, ok, ura 15. Okay, jaz sam, da se do noči prebijam, pa da rečem, ova noč je moj dan, pa smo zmagali. Kdo je rekel, da danes na uro noge je bilo v redu, sam premal sem. Mislim, ne moram toliko piti, ker mi je želodec tega. Želodec? Mislim, ne moram toliko te svinerije noter piti tega. Jaz sem samo hlad, da tega večkaj na kredit ga dema. Misačo. Misačo. Koliko si pa pil? Pa. Zdaj pijem že 2 ure skosno. Prej sem tu, sam ne vem, zgleda, da je premalno, vsekako je premalno. Sem pil, sam premalno zgleda. Kaj je kaj? Ja, sej, grem, sam ni še v redu. Pa ne vem sploh, ko bi jedu, ko nič ne morem. Najhujše je odstopati, ne? Za nek cilj, ki ga imaš, oziroma zaradi katerega si prišel. Vse, kar sem naredil od tistega trenutka, ko sem štartil, pa do takrat, ko sem odstopil, sem vse narobe naredil. Mislim, vem, kaj bom zdaj drugače naredil, oziroma na kakšen način bom zdaj pristopil. Ne? Ampak prva stvar je, da mogoče niti fizično ni bil tak problem, bolj je mentalen problem, ker če nisi čist, bom rekel, na nek način notranje čist v glavi, potem se to poznano. Posledično je bila pač glaven vzrok, po moji oceni, dehidriranost, ne? Premal pijače, premal hrane in teh osnovnih stvari. Seveda, da je pa do tega prišlo, je bila pa posledica to, da nisem bil z glavo pri stvari, tako kot bi mogel biti. Pa to sem rekel, da je največji sranje ta pijača. Ja, zato, ker me zmeraj to zjebe, te ne pijem. Mislim,
pa vse sem dospel. Tam premal. Le, če je vroče, veš, to je čist... To je to mogoče. Pa se prezreče. Se šval sledil, ko bo predpo. Samo počas. Ne, vse dobro sledil. Dobro. Oh, kašus, kaj kušal zate. Malo. Urino. Urino, zdaj Luka jasno, ne, on ja. Je... Tam. Tera. Tera, ja. On je gospod eno uro. Prvih deset. Super, super. Jaz vedno rečem, da je ultramaraton, to je družinski šport. To ni šport posameznika, ker teče cela družina. Pravzaprav teče cela družina v času, ker priprave na špartatlon, na tako dolge teke, zahtevajo veliko ur. To so teki, ne malo krat se zgodi, da zjutraj, ko je še tema, odidem na pot, vrnem se zopet, ko je tema, in me cel dan ni. Tudi med tednom so včasih teki krajši, včasih daljši. Ampak zagotovo, v mojem primeru, nekje tedensko 100 do 120 kilometrov v povprečju pretečem kilometrov. To je povprečno hitrost 10 kilometrov zamemo, je to precej ur, 12 ur. Ne? In to 12 ur tistega družinskega časa. Fizični del telesa je čisto avtomatika. Tečem. Ne razmišljam noga, ne razmišljam. Tečem, spremljam cesto. Na začetku pa razmišljam, najrajši imam kakšne matematične nalogice. To si zaposlim misle v prvem delu. Potem, ko prihajamo v drugi del teka, ja, takrat drži misli, pravzaprav jih ni. Ne znam povedati, ne da se z besedami povedati, neko stanje duha, lepo je v tistem svetu. On Pitagorov izrekšena, ja? Ja. Si kvadrat je A kvadrat plus B kvadrat. Ja. Še. Vse. Drči, še možno. Še dela. Varovalke so še not. Potem pa, ko grem proti cilju, zopet se vrnem iz tega stanja, pa je zopet lepo, ker vidim cilj. Vmes je pa tako. Sem tretja me kakšna stvar vrne nazaj v realni svet. Ne znam, res ne znam opisati, kako je, ko se te faze menjajo. Lepo je, skratka lepo. V bistvu moje začetke resnega teka, bom rekel resnega rekreativnega teka, seveda ga je 14 let nazaj. Ko me je pač prijatelj spodbudil, da naj se začnem malo bolj, bom rekel, resno, rekreativno teč, ne grem na kakšen ljubljanski maraton oziroma pol maraton. In takrat po kakšnem letu premišljevanja pa tekanja sem se pa res odločil in šel na ljubljanski pol maraton. In po tistem sem odlaufal še en pol maraton, dva maratona, par logarskih, Celje Logarska, to je bil tudi en zelo lep tek. In pol se je zadeva stopnjevala. Rad tečem, kadar imam čas v bistvu. Ne? To je namaz tablet proti stresu pa depresiji v prvi vrsti. Poleg tega pa, ker je ta način življenja bliz oziroma v tistem kontekstu, ki pač mislim, da je pravilen. Jaz pravim, telo je pač narejeno zato, da je aktivno, ne zato je pasivno. Ker tečemo, se cel organizem krepi oziroma tudi možgani boljš delajo. Mislim, da ni slabe stvari pri teku. Ne? Seveda v tistih okvirih, ki jih tvoje telo zmore. Enmu tako, enmu drgat, se ni rečen, da moraš ultramaraton laufati. Rojeni smo za tek. Za kakšne razdalje, ne vemo, dokler pač ne natreniramo. Vsaka stvar je treba natrenirati. Če gledamo pa prav iz nekega biološkega vidika ali prehrambenega ali poraba energije, v povprečju lahko človek teče ura pa pol do dve ure,
brez, recimo, brez treninga, ampak to ni zaradi tega, ker ni brez treninga, ampak ker ima dovolj ogljikovih hidratov v sebi, eni bolj, eni manj. Dve napaki so recimo najpogostejše, ki jih ponavlja tekač, pa prav gotovo jaz, pa me ne izuči, da grem prehiter tempo v prvi tretjini, prvi polovici, da odvisno, koliko je ta. Potem pa občutek, da dovolj pijem. In gotoviš po 8-9 urah, da si dehidriran. Ali celo tekači radi uporabljajo, se zaletiš v zid. Ne moreš naprej. Zato jaz trdim, da v teku ne moreš pretiravati, oziroma ne moreš preveč teč, ker te ustavi. Aj, dobro. Ja, but good. You? Yeah, also. If we smile, it's okay. Good luck. You too. Sedem. Miza, bukuj. Evo. A se ješ ti napravil? Vezno, bilo, bilo manjico, pa odspreč številko, ker me... Ja. Komaj čakal, da se skladi. Kaj je treba, čez joškice ti dati, sam kremo? Kremo. Kjero ono belo? Kjero kolica. Riš. Kako se držiš mirko? Ja. Oh, bo. Za sigo. Kako si? Bolečinsko? So štima. V redu. Pa zdaj se je to nekaj uštima. Vse, ne? Morda bi pa še en neka dolček je skoraj. Se da rejaš ga imam, ja. Okay. Ampak raz bi unga, ki stoji zastopiti. Ja, boš, to zdaj reči. Zdaj si v redu. Jo. Tudi drugače nečki, tako da bi taki mišice, ki trgali. Jo, dobro, no, že čutam. Ampak tista desna? Tale... Se bomo se malo videli, daj mi, ja, pa tam tri, ampak daj Janja, neko une, kofeinske je treba, ne? Ja, zdaj, sem rekel, sorazmerno. Ne, od ime Slovenija, ja. To ne minilo zelo hiter, po kilometrih na polovici, je drugače kot pa... Kot pa dejansko, smo pa nekje na 40% morda. Zdaj pridejo. Vizelice pa ansambli pa to. Vse bo igral. Ti dam lučko na glavo že. Daj mi dol, pa drgni. Ni treba, bom jaz ki sam. Bo sam, ti dam samo roko. Voli, starna številka. Počakaj. Sej se tok ne mudi. Sej bo še dolg. Sem zračunal, da imamo še skoraj cel dan lahko tečemo. 24 ur. To sproščamo medenico, zato da se v križnici sprosti in da telo bolj iz sredine deluje eno in drugo stransko, da so noge približno enakomerno obremenjene. V bistvu ima telo ima prioriteto življenjskih funkcij, ki jih zagotavlja. Kadarkoli je ogrožena ena od primarnih funkcij, na primer presnova, dihanje, krvno delovanje srca in slično, se telo usmeri v resetiranje in zagotavljanje teh primarnih funkcij in takrat vzame energijo gibalnemu aparatu. Ker je nepomembno, da mi na primer hodimo, če je ogroženo naše dihanje ali presnova ali krvni obtok. Evo je, končno spustila. Kadar niso te funkcije usklajene, potem lahko pač pride do takšne zastoje in najprej bo udarilo na gibalni aparat, kar se dogaja pri naših tekačih.
kajti hrana, ki jo uživajo vmes med samim tekom, je zelo pomembna, spravi, da jo telo zlahka presnavlja, da ga ne obremeni preveč in da ostaje dovolj energije za gibanje oziroma za to, kar počnemo. To, da bom mogel odstopiti, sem vedel že vsaj 2 ure, zakor so za mano zmanjkovali ljudje in kar nekrat sem bil sredi sam, ker sem vedel, da verjetno se ta moj čas približuje. Jaz sem se v bistvu zadnjo uro že sprijaznil s tem, da ne bom prišel do konca, ampak sem rekel, da odstopil ne bom. Ne? Če bom, ko bom prišel do tiste točke, ko ne bom dovolj hiter, me bojo odmaknili iz tekme in to bo to. Ne? Zdaj, v bistvu, to je bila ena taka čudna anekdota. Jaz, ko sem prišel do te postojanke, je prišla ena gospa do mene in mi je s takim težkim srcem je rekla, da to je to. Ne? V bistvu sem jaz potem njo mogel malo potolažiti, da sem rekel, da vem in da je vse v redu. Potem sem se tam usedel na en stol, je prišel en gospod, me ni pustil se sezuje in so me oni sezuli. Potem ste prišli moji starši, ki so bili z mano, pa moja takratna punca so prišli, ki je bila tudi z mano, so me oni tam tolažili, samo jaz tam sem bil že v redu. Meni je bilo 2 ure prej, sem jaz imel hude težave in potem naslednje 2 tedna po špardlu sem imel hude težave zaradi tega. Me kar tako predvsej potrlo. Nisem imel neke hude volje. Čeprav sem treniral, ni bil to problem, ampak nisem imel take volje. Sem mislil, da ne bom šel nikoli več na Špartatlon. Zdaj imamo še 12 minut časa, da luke, da prelomne točke ujamemo. Je one na 126 km. Ajde, gremo, da ne bomo počasnejši kot tekači. Elena, voziš. Zdaj. Kje se je zgodilo? Ne, na prvi naslednji točki je bilo. Zdaj, tle, ko pride prva. So mi rekli, da je konec mojega udejstovanja. Pa bomo pa te skupaj pretekli to točko. Na Špartatlonu sem nastopil 2018. leta. Tam sem odstopil pri 131 km. Dajmo reči, do 80. kilometra sem bil izredno hiter in sem se dobro počutil. Potem sem začutil neko bolečino tle v nogi. Ta bolečina v nogi sama po sebi ni bila taka težava. Težava je nastala, ker sem začel šepati in sem dobil grozne žulje. In potem v bistvu s temi žulji jaz se nisem potem mogel več pobrati. Jaz sem imel vse noge krvave. In potem sem začel hoditi. In potem enkrat, ko sem začel hoditi, sem se ohladil. Motivacija mi je grozno padla in potem je pač sem prišel do 131 km, ker sem bil enostavno preslab, prepočasen in so me pač izločili s tekme. Kaj po glavi razmišljam? Ne dosti. Jaz sem na autopilotu bolj kot drugo. En korak pred drugim, en korak pred drugim. To je bilo predlansko, 2019. Povsem normalno začel na prvi postojanki, kjer je dovoljena spremljava. Sem bil že pa čist mokr in proti Korintu, tam na 50. 60. sem že težko, me je že pač, so me tisti prehitevali, ki me ponavadi. Ne? No. In kilometer pa pol pred Korintom, to se pravi na 78 km, me je po celi dolžini, kjer je meridian žolčnik, tuk zabolelo, to se pravi krč, da nisem mogel nec, sem kar na tla, upil potihem na glas, sem poklical spremstvo, prišli so sodniki in tudi, če bi hotel naprej, ne bi, pač nimaš dovoljenja, ker je pač bila pomoč izven dovoljena. In je bila zadeva končana. Nisem nekaj zasuti. Ne, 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 ne,
Dejem, kaj te nisem videl. Dobro, da se ki najde. Sam nisem biti videl, da sem prehitil. Se ki nisem prehitil. Zdaj, sem pa to. Prvi je Mexiko. Zdaj, ja. Prvi daljši tek, zares daljši tek, je bil ultra balaton 2019. leta. 221 km okrog Blatnega jezera. Do takrat nisem še nikoli presegal 200 km teka. Pravzaprav sem se prejšnji daljši tek je bil do 100. Torej sem iz 100 na 221, pa moram reči, da je bilo zelo v redu. Pričakoval sem, da bo težko. Je tudi bilo, ampak na koncu je vse poplačano. Najtežje je takrat, ko telo reče dovolj je. Ne morem več dovolj je, ampak šele takrat se pravzaprav začne tek. In če si mentalno dovolj močan, ko pristopiš to mejo, potem res ni več ovir. In takrat saj jaz pridem v neko stanje, ki se ga niti ne da opisati. Ne čutim več bolečine, osredotočen na tek, pravzaprav je vse avtomatsko. Samo še jasne misli in cesta. Zdaj naslednjič se lahko vidimo čez 8 km. To je še ena postaja, pol je pa že pod goro. Lej, sam še 107, še malo pa bo pod 100. Pa pokrijem. Zdaj leti super, jel? Še mi gre, zdaj? Na top dole. Bo, boš. Gremo, ajde. Gremo! Ne, dobar! V to stran. Se ti spušča pa ravno, tu imaš bojško pa tam. Down there. Thank you. Go, go. Neč mi ne manjka. Ulto pa kaj je tako za želudec. Imam tale. Doktor ima nekaj tisto. Olja. Ja. Pa na vonču jedo, on sam bolje spil. Sam bolje spil? Ja, ali pa bom malo jedo. Ne, to se gre skupaj, gledaj. Gre? Ja. Tu v normalnih razmerah bi bilo tako dobro, da se sam pojedo. To je tako dobro, da tu so dmirke tako dobro se posledi, da veš. Tako da se ti splača, če to prešvinglaš, je... A še tako se reče, da ti nekaj ustalo, ker bi razgledali to pojedni. 21 vrnem časa. Ja. Super, ti gre. Sam ne bom vas mučil, tako da radiš. A vi že na kjerem kilometru si? Jaz vem, koliko jih še manjka. Samo 100. Skoraj 110. Trenčite, kje kaj peče? V denarnici. Čisto dobro. Špartatlon je vedno v narekovajih težava. Ne? Brez težav ne gre in mogoče tisk, kar nekak me najbolj skrbi, je ta velika višinska razlika. In ko pade pač noč, prideš pod goro, tako kot so mi pač sotrpini letošnji pripovedovali in takrat se začne bitka sam s sabo in pa z višinci. Ne?
mogoče tist me najbolj tako nekako skrbi. Pravijo pa preživeti do noči, goro, poj pa že jutro, pa se pa že skoraj šparti. Tako pravijo, bomo pa videli. Mika, pa mogoče dobiš. Ni treba iti zelo iskati, ni treba. Čakaj, ni treba iti iskati, ne bomo, ampak mi dva smo se zmenila in kato, in kato, in kato, ne pa zmeri met, ne pa zmeri primer. A boste prišli do Nestani ali poje naslednjo? Ne, no, Nestani pridemo. Rokavčki so tle not. Rokavčki. Čakaj, ti bom jaz pokazal. Tu bi bom pa vse pripravljal. Sam zagrabiš rokavčki. No, sad va. Čekaj, zbaro, ne? Sprovo še to spit. Noš nekaj bolj posebno. Bom, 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 bom. Čekaj se malo. Jaz to lepo. Iksa. Janja! Kapa! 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 Že boljš, pa tudi slabš. No, hrib je, da te kolena grizeš, tak lance. 22 imaš pore. A ja? Ja. Ja, ker te itak moraš hodati, zato ker je tak klanc, da... Vem, ja. Vsi hodijo. Vse vsi hodijo. Vsi ni. Going. And pauza. Pauza. I'm going. Good luck. Thank you. Thank you. Ja, se nijem občutka, kje je. Ej, kje se zdaj dobimo? Na dom. Kam grem? Gremo skupaj gor. 100 metrov. Alo, ala caba? Pa 300 metrov. To je nekaj ludo lučko, to je nekaj. A res? A ima kdo zapodalo ali kaj? 300 metrov klanc, ampak pa greš pa eno uro, boš dol hodil. Ja. Ali pa sem kar kotelil. Ne, pa še pa dol, pa še sam do vse postaji preskočil. Tam še to ne. Štemo vasoni. Pa grep sam še dol. Ne, nič. Ja, itak. Ja, sve druge ni. Ja, je. Ne, ni druge ovo. No, to se dva dva niče. To se dva dva niče. Čak, čak, čak. Ja, ja. No, sam prišel bom skos, to pa sigurn.
Kdor zmore na vrh, prispe tudi na cilj, pravijo. Toda pot čez 1100 metrov visok prelaz na gori Lirkejo je samotna. Veter se zajeda v temo, ki jo prebadajo le medle svetlobne oznake. Tekači so utrujeni. Korak po prodnatem površju neporaslega gorovja ni pri vseh enako dolg in lahek. No, jaz prihajam drugače z Ribance na Dolenjskem in tečem po obrobju okoli Ribance, se pravi po teh gozdovih oziroma teh cestah. In imam edine eno težavo, če grem ne pravo uro, da se mi pol, ne vem, v poprečju dvakrat do trikrat na let zgodi, da z medvedom srečava. No. To je edina omejitev, drugače pa tečem v naravi, samo v naravi. Do zdaj sem sam enkrat mogel teči, drugače se zmenva zmer. Enkrat sem pa bežal. Ampak lej, v življenju moraš imeti malo sreče, pa je ne, na koncu. Samo Coca-Cola, drugače pa grem direktnega. Ja, zdravo! Živjo! Evo. Pa ste na vrhu? Ja. Pa sem. Kako je? Super. Pa upiha, drugače pa vredo. Ne? Odlično, bravo, ej. To pa sem to vesel. Res super. Naredimo še eno skupaj. Tako, ja. Eno skupaj slikico. Evo. Smo povedali Mirko to, da si prišel dol, je takoj dom na skoraj ujel. Je bilo dol težko iti? Dol je bilo zajeban, kaj svina. Raje šestkrat gor, kaj enkrat dol. Ja, drsi? Pa ne drsi, te mišice trpijo, ja. Kaj nabijaš. Pa še drsi, pa še zajeban si po vse. Tole je najlepše. Pa svalj, pa tečeš, pa te briga. Nora ekipa. Res dober. Tam pa kada bi začel. Ne, super si. Kje pa Luka? Luka je na 210. Super. 210, Mirko pa Domen sta tam nekje, pa sta približno skupaj tam na 180. Aha. Tako da, lej, ste čist skupaj, no. A sej, vsak zase. Ja, ampak. Aj, bolj vi. Ampak super. Ja, super, ne? Več, kar nas je boljše, ne? Mislim, vsaka družba, vsako to, mislim, druženje ali na prireditvah tekih, lepš se imamo, v bistvu, konc koncov, no. Ker smo kot ena ekipa oziroma gremo tudi v tem duhu dol, da v bistvu, če ima kakšen probleme, si pomagamo, ne. Tako spremstvo, ki ga imamo s sabo, si med sabo sodeluje, pomaga, tako tudi tekmovalci oziroma med sabo, če kaj rabimo v tistem momentu, ne. Mislim, to je sam plus. Vam, ki bivate v Šparti, prestolnici, lepi prostrani, mesto slovito razrušili bodo možje Perzijanci. Ako pa to ne zgodi se, solzan bo ves Lakedajmon. Jokal nad smrtjo bo kralja, ki rot mu od Herakla teče. Leonid si ni želel biti kralj. Prestol je zasedel po smrti dveh starejših bratov. Bil je najpogumnejši in najmodrejši med njimi. Bil je kralj, ki ga Šparta še danes slavi. To! Maga, bravo! Če malo. Tudi Boštjan je prišel čez. Res? Ja. Pa so vsi? Ja.
letošnji Spartan, se pravi 2021, sem začel v bistvu pripravljati po zadnji tekmi lansko leto, se pravi od oktobra naprej se aktivno pripravljam. To pomeni, da jaz v enem letu naredim cirka 10-11 tisoč kilometrov. To je tedensko 220-230 kilometrov. S tem, da pridem res v enem pripravljalni zimski sezoni, pridem tudi do 350 tedenskih kilometrov. Ne? Pri domačih, se pravi punca, mama, oče, pa vsa širša družina, so se na to že nekako sprijaznili in zdaj gledajo s tem, bi rekel, tudi z neke mero ponosa, bi rekel, ne, so ponosni. Na začetku niso tega prav dobro razumeli, da ko zunaj dežuje in to se jaz 2-3 ure močim, zdaj so pa to sprejeli kot nekaj, kar delam, nekaj, kar me veseli in nekaj, katerem res videl, da vlagam ogromno časa, truda in da mi to nekaj pomeni. Ne? In potem se mi zdi, da njim je pomembno, da sem se pač nekje najdu, zdaj kar delam jim je vseeno. Zdaj širša okolica, pa pač zdaj mislim, da se vseeno malo spremenilo, ko sem dosegel kakšen uspeh, levo desno, da zdaj nisem več čudak, ki ob 4 zjutraj teče, ampak sem nekdo, ki se na nekaj pripravlja. Ne? To je zdaj, mislim, da glavna razlika, da zdaj ljudje mi potrobijo, ampak mi potrobijo zato, da mi pomahajo, ne pa zato, da se jim odmaknem iz ceste. Ne? Tako da, mislim, da se je to tudi nek premik naredil iz tega. Najbolj se bojim tega, da jaz veljam za hitrega tekača. To pomeni, da sam sebi sem največji sovražnik. To pomeni, da se ne bom dovolj umiril, dovolj skoncentriral sam nase in če sem si dal nek tempo v glavo, da ga bom držal, da me bo v tistem žaru borbe potegnilo, da bom tekel hitreje, da me bo potem nekje spet zmanjkalo. Tako da tega me je najbolj strah, da ne bom tega, kar sem si zadal, naredil in da bom šel nekaj po svoje in da bom potem zaradi tega omagal. 3 km te zrihtamo. 2-3 km pa je tudi započka. Še rado pride pa jaz, pa ti nekaj zrihtamo dol. Laži? Luka, yes. Luka! To bo še samo 5 do konca. Sedi, ne kompliciraš, ne? Nič. Zdaj se pa tam sedi, pa nič komplicirat. To ne bo. Mama mi je. Tu, tu, v vseh strani. Ja, okej. Okay. Laže rečko narediti. Te trma pa vsi vidim, da se namačim. Krip je bil krut, ne? Uf. Ma nazdol, ne? Nazdol, ne? Nazdol, ja. Mi daš vrško? Ja. Še dvakrat sem padal dol iz unega. Skriba dol. Ja. To koleno si se nabil. Ja. Ma tudi gležen. Ja, zdaj bi ti tle generalno. Ni cajta. Malo pa naredila. Veš, ko nov boš videl. Gledaj, da se bo stavil dol v Sparti, ej. Sem ti rekel, da bomo hodili kam drugam iskati. Tam mi mrežo nastavite dol. Da bomo hodili kam drugam iskati. Da bomo hodili do morja, te isto. Mrežo mi nastavi. Ne, ne, sorry. Ba, nič ti ni. Ne, ne, je, je. Ja, ker je cela noga, je trenutno. Ne, bom preživeli. Presiljeno, ampak bo šlo. Ne, ne bo druge, če ne bomo potisali, ne. Luka! Ajde, Luka, kako se rekla? Maš to? Nekaj uriti, ja. Ajde, ajde, počasno. Zdaj ne dva koraka. Tek je neke vrste zasvojenosti pri meni. Jaz pač tako živim, jaz se počutim, ne bom rekel slabo, ker preživim, če ne bi tekel, ampak neki ni v redu. Dan je slabši dan, no. Nisem, mene me tekme osrečuje in sem
bolj srečen, če zjutraj tečem. Cel dan gre boljše, če zjutraj tečem svojo dozo. No, čist! Mašina dela. To je neverjeten si. Vse še deluje tako, kot mora. Hudo je bilo tisti prvi del, ko sem imel krče. Tisti je bilo hudo. To okrog 100. kilometra tam nekje. Ali pa od tam naprej, ko se je to uredil. Pa gre. Sploh ni problema. Predvsej sem se ukvarjal s fitnessom. In takrat se mi zdi, da sem tudi dobil tisto mišično maso, pa tudi vzdržljivost, ki jo ultramaratonec potrebuje. Navajen sem potrpeti. Iz fitnessa na ultramaraton. Prišel sem pa tako, ko je bivša sodelovka. Ona je že tekla maratone. Jaz sem tekel 10 kilometrov. Mi je rekla, pa poizkusi maraton. Pa sem rekel, ne mogoče, kako ne jaz maraton? To je razdalja, ki jo ne bom dosegel. Pa je rekla, kar poskusi. Še zdaj me spremlja po rezultatih na vseh mojih podvigih. Tako da so še vedno zelo, zelo v stiku. Jaz nek moto, ki sem se ga navadil skozi tek, je to, da neuspeh je sestavni del uspeha. Neuspeh moramo hitro pozabiti, se kaj naučiti in pač gledati naprej, da bo to bil del našega naslednjega uspeha. Neuspeh bo vedno prišel, to so take dolžine, to je tak šport, da hočeš nočeš, boš odstopil, boš imel slab dan. To moraš hitro pozabiti, se kaj naučiti in iti naprej. Z uspehom. Sem pozitivno naravnan. Ne razmišljam o tistemu, kar gre narobe. Jaz razmišljam o tistemu pozitivnem cilju. In tako kot v življenju. Človek pade, ampak se je treba pobrati. Isto je tu. Pridemo v krizo, pa za vsako krizo pride tudi lep trenutek. In to me motivira. Domen Božjek! Second time! Finisher! Jaz vedno poskušam dati na tekmi vse od sebe. Zadnjih 10 let sem športnik od glave do pete. Podrejam se fizični aktivnosti in tečem zato, da boljše in kakovostno živim. Jaz primerjam to s pregovorom ne živimo, da jemo, ampak jemo, da živimo. In jaz ne živim, da tečem, ampak tečem, da živim. Ker tek mi zapolnjuje in s tekom porabim najmanj časa za največji učinek. Tak si klemal, že poráme. Ja, tak máš to problém. Ja.
Jaz bom še naprej. Okay. Mislim, jaz bi da čim prej tole. Prav? Zaključujem, ne, potem zvonim. Zdaj to za zadnje. To si Ne, daj na roko mi daj. Dobre. No, aguanta. Sobra, aguanta. No, mi sem v kuro noter. Daj mi samo. Dosti bojem, dosti. Ne, ker pol bom v zebline dobil. Dve ure pa pol imajo še časa. Dve ure pa pol imajo časa, pa tle kilometr pa pol v bistvu je več kot pa pri njih. Ja, ne zdaj bomo šprintali. Ne, ne rabo šprintali, se se ne heceva. Čakaj, zdaj imaš občutek, da bi jaz vrgo to v smeti, vse, kar se zgarala zdaj. Mislim, da velika večina sploh tega ne sprejema kot neko normalno zadevo in potem tudi nima smisla razlagati, če nekdo ne razume, zakaj, kaj je bistvo tega. Mislim, da je cel način življenja bolj narejen na to, da nakomotno, kot da bi nekaj naredil za svoje zdravje, sam, ki bi lahko, ne, pa se raj obrneš, ne vem, na medicino ali pa na neke druge stvari, ki ti pomagajo, da normalno funkcioniraš. In tukaj jaz pač tako imam svoje mišljenje, da dokler lahko sam nekaj storiš za svoje zdravje ali pa počutje, je to tvoja odgovornost. Moraš narediti za to nekaj. Ljudje pa tega ne sprejemajo, potem se pa nehaš truditi pa razlagati. Ne, se včasih kaj poskušaš zaradi tega, ker hočeš nekomu dobro, ne zaradi tega, ko bi hotel svojo voljo usiljevati. Ne. Kaj boš rekla? Ja, ne, kaj češ levžega kot tole. Čakaš, čakaš, pa se čakaš enkrat. Sam želja mora biti močna. Super je, super. Zlajnen moto je, nikoli ne obupa in dejansko se pač tega držim, no, pa verjem vase. Le tistim, ki zaupajo vase, pa se navdajo, pač imajo možnost, da pridejo skozi 246 km. Bratalno, Da se ne boš nočnih ur pisal.